Šola je 3 mesece samevala, a čeprav so se tretješolci šolanja nadaljavo medtem že malo navadili, so se vrnili z veseljem. Res močno so pogrešali drug drugega in učiteljico Nino, malo pa tudi razredno ribico Bluki, ki bo kmalo v večjem akvariju. Zelo sem vesel, ko vidim prijatelje. Najbolj sem pogrešala učenje v šoli. Doma mi je bilo dolg čas, tukaj pa se imamo zelo lepo in skupaj delamo za šolo. Kosila sem tudi pogrešala, pa malice pa tako. Učenci zdaj jedo v razredu, poleg tega pa se morajo držati še drugih korona pravil. Ko gremo ven iz razreda, moramo vsakeč imeti maske in si umivati roke, ko pridemo nazaj v razred. Mi ni všeč, ko moramo vrata poskusiti odpirati s komolci. Pa med mori čim manj hodimo na stranišče, da se čim manj srečujemo. Pa na razdalji moramo biti med odmori. Še bolj kot otroci pa se morajo pravil držati učitelji. Pred vrnitvijo v šolo so se morali testirati. To bodo zdaj počeli enkrat na teden, maske pa nosijo ves čas. Skrbijo tudi za razkuževanje površin. Tretješolci pa vedo tudi, da viruse z rok učinkovito odstranita voda in milo. Razkužilo uporabljamo čim manjkrat, si večkrat umijemo roke z milom. Zdaj bodo v šoli najprej utrdili znanje, ki so ga mladi pridobili med šolanjem nadaljavo. Šele potem bosta prišla na vrsto ocenjevanje in pridobivanje novega znanja.